pa še jih ni dela. Kje si te delala? Ko si snovno šola hodila, ko si mami pomagala mešati testo. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Mi smo spet tu, Kiki Family, spet tukaj. Spet kuhamo. Kaj bomo pa danes sedli za kosilo, Sančo? Rižota. Rižota? O, wow, pa mi poveš, kak pa dojenček, kaj jo dela? Ne vem. Brca. Brca, še ne jela. Na, še brca, če ti je pa non stop slabo. Ja, pa si kaj te tega. Kaj pa Liam, ti? Kaj praviš, da boš imel brateca ali pa sesterca? Je narejo. Ivo. Oh, jaz sem pa spet za ubrit. Si pušam dolge ruse, tak da me vi, gledalci, bolj resno jemljate, da bolj odrasli, zgledam vse, nekaj sem vse. Zdaj sem ubril. 3, 2, 1. Puaj, nevo. Ubrit tako vedno. Lepi, v nulo. Samo tu imamo nekaj krvavega nos, ki to pa je prehlad, ne? Ko si nos brišeš, pač nos ne ostane cel. Ko pa vidva delata tule? Oj. Lija mi razmeta vse, mami pa tamle ko kuha. Stala si se guma pred pol ure. Jaz prijem že iz službe, ova še kuj spi. Ni, reče, ko bomo pa zada južnala? Sanja, ura je že jena, bo. Ne, to... Jaz nočen, ko hudič. Ko lažem? Ko že imaš južno nareto, slučajno? Ja, nijem, še jaz samo nisem pa spala. Pred en uro si se zbudila. Te veš, ko bomo. Nosečnica, jel? Mislim, da si jaz tudi želim biti noseč. Samo je, res, čak sem zdaj bolj zmatrana. Si bolj zmatrana? Ja. Jaz tudi. Tak, zdaj smo se pa Kiki Family odločili, da bomo šli v trgovino, jel tak Liam? Ko šti, jaz so zdaj to smeti? Ne, no, kaj bom zdaj. Pa če mami, jaz čem pomaga, treči. Jaz samo potem trgovin. Bogi, fant. Ja, v trgovino moramo iti, nam je neke stvari svalilo, tako moke pa to, ker bi mami neka pekla. In ja, moramo iti v trgovino, jel tak Liam? Pa mogoče še bomo šli Liamčku za šuhec, pogledat, ker zdaj ima pač dvojne škorne, ne, pač je bila zim. Pa rabiš neke najkice, ne? Nega. Najprej pa moramo iti meni pozdravilo za astmo, ker sem že naročil, že skoraj umiram tule. Tako vedno, mami moramo čakati, mami je vedno zadnja. Ne vem, kaj tako dolgo rabi, ampak okej. Okay. Mama? Kot vedno, ta največji družinski član je najbolj zadnji. Pa največji sem. Si za dva volika. Ja. Zdaj pa te gremo po koronavirus. Rabim zdravilo, je za asmo. Razpakirat. Zdravilo. Oh. Oh, ko paša zdaj. Jaz vedno čakam do zadnjega, da mi ga sfali. Pa pa grem ponovo, ko se že dušim. Tak, ko sem že zeleno farto. Tam se je že res nekaj kritično. Na, pospravi. Pa še te gremo Liamčko suhece iskat, ne? Če jih imajo slučajno v fizični prodaji, drugač bomo pa naročili prek interneta. V nefizični. Liam, že si pa dolgo šuhe, take lepe. Pa še znižani so bili, še znižani. Kaj bomo doma pokazali, tam moramo kar gor blečiti. Kar gor bomo obuli, pa bomo že stestirali, tak mi to delamo, ne? Tatara. Kaki lepi modri Nike. Wow, zdaj pa caj, da zamejamo to te zimske škorne. Za lepe teniske bomo mejala, jel? Madonna, ki ste ti take lepe suhe doma, ha? V trgovini, reči. V trgovino idite pa si kupite baby centri. Tak, zdaj pa jih gremo. Ti ključe mi daj, pa bomo, da lahko bomo vozili. Kak bo pa ti brez ključe vozil? Najprej smešanje, da so imeli mojo številko šuhov v tem baby centri. Tvoja številka šuha. Zdaj bomo na baby oddelku, bojem šuhe. Tam bomo priporočala tvoji mamici, ne naj si gre v baby center kupiti šuhe. Dobro, če moži tako. Če že ima tako malo nogo. Koliko imaš ti? 34? Ne, se mobi daj več. 36. 35 imaš toliko noge. Tak nekaj. Gremo te, daj. Še kupit fosingo pa domov. Mami kot vedno rabi moko. Ker non stop neka kuha. Pa neka peče, ne? Janor Lija, mami ti je zaupala denarnico njeno. Tega meni ni nikoli, veš? Pikolino, izdajalec mali. Liam. Tako uzbono narejo, da smo mogli. Kuj fliknet se vni iz trgovine. Ker mu ni pacalo, ne, da je z Atijom sam malo stal, ker je mami šibala naprej po nakupih. Mami, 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 mami.
Aha, ženski bil, ne? A zdaj te pa mora mami razvajati. Posebni tretma z mami. Vidiš, ja. Vidiš. Ko smo ženi, pa lačni mami vela, ne? A ti pa ne? Me prav zanima, kdo bo pol vela, ko bo mami imela dojenčka. Reči, boš zelo mene, htel ostati v bolnici, a? Ne. Te bova pa sama, mi dva. Boš videl, jam. Te ti bo pa Ati kuhal, ba je. Ne, te bova šla, te bova šla Omi dol na južno, jel? Alo, dezek gre. Tak, pa smo domu prišli, reci. Končno doma. Celo kišto smo nabavili, jel? Boš pomagal lepo spraviti? Prav za Lijama. O, pridi se, pokaži, kakaj šuhe imam. Kaj, koronavirus trosiš? Ah, se zaletelo ti je. Oh, kake lepe suhe, s nje zdobo, ne? Kaki frajer si zaj. Zdaj pa gremo vunta. Kupaj. Lepi so, ne? Kaj bomo pa zaj delali? Mafinčka. Oh, mafini. Naša Kiki family non stop. Ali pijemo pa jejmo, ali se vozimo v kul po trgovinah. Ali pa kuhamo pa pečemo. To je naš life skos. Tak pač to je, naš, to je našo življenje. Oprostite, če čete kaj več novega izvedeti. Novega, samo pač ni nič novega. Nič ni novega, pač to je našo življenje, ne? Tak je eden napisal, non so samo eno nisto snemate. Ja mislim, kaj ti si vsaki dan v Luna parki pa v živalskem vrti. Samo res. Mislim, to je, vlogi so našo življenje, ja? Kak živiš, živiš, ne? Kak živiš, živiš, si ne moš pomagati, ne? Draga, kaj zdaj tu delaš? Muffins. Tu je neka muka zanotri. Pa pecilni. Kaj zdaj si se nalila, mlejkeca? Mlenko. Ja, ne, snemaj, kako si nalijo. Ko jaz kaj kuham, to je cela kuhna, polna, cela miza, pa še tam dnevna. Oh, kako si že šruka ratala, holy shit. Sam to so mafini. To so mafini, pa hamburgeri. Tak, da se malo to te sestavine med seboj povežejo. Zato moramo mešati, ne? Ja, zato moramo mešati, ne vem, zakaj se ta jajca ne predere. Prekompaktna, to so domače jajce. To ne na razpade, kaj tak. Zdaj bojo ljudi smejali, kako ti lepo to mešaš strokovno. Rekli punca. Malo treba trenirati te tvoje ročne spretnosti. Ti boš neke, že vedel. Nekaj, da od privačka. Kake tripance, ti že moraš iti na korekturo, pikolino. Ja, imaš ti plečo. Jaz nijem mara. Emperor. Kole, evo, in zdaj smo to lepo zmešali. Zakaj je tako čudno bi šlo, ker je pač maslo noter, ne, to mislim, da sem spet kaj zajabala. To tako. Mislim, ker sem a pro. Te suhe sestavine tudi je treba malo premešati, ne? Zdaj moramo v bistvu v te suhe sestavine primešati mokre. Da bo fajn. Fajn, vlažno, da bo. Fajn, moisturized. Takole gremo. Evo, zdaj pa vzamem. Imaš prave metlice, not? Ja, se pa to ne prije za testo, to prije masa. Evo, in se. Kukrat si jih zdaj naredila? Dvakrat? Enkrat? Kaj, mafine? Ja. Mafine sem že večkrat delala, samo nisem pa še po tutem receptu. Kja, kje da? Če jih nisem nikoli jel? Tu jih še nisem, sem jih pa prej. A, tu jih še nisi, skup smo že pa 3 leta. Pa še jih ni delala. Kja si te delala? Ko si s novo šolo hodila, ko si mami pomagala mešati testo. Jaz še tega videl nisem. Jaz enkrat snih, celo še zdaj, ko smo bila skup snih, tam, ko smo bila pri mamci. Aha. Malo smo mogli. Ali ti je mama pomagala? Ne, jaz. Bomo te videli, zdaj pa oceni, če te je res tako dobro naredila. To že bolj deliše zgleda. Nekaj se matraš, ti ne. Če ne, ni šla dolče. Ti v bistvu maso, toto, ko si zdaj naredila, si jo dala notri, na vrh pa zdaj kepice Nutelle dela, devaš. Ja. Pol pa, ko bom to naredila, pa še moram do konca maso dofilat na vrh tega. A, no, sredini bo torej Nutella. Ja. Kaj pa naš mali te caj dela? Risanke. Pa kaj si zjedel z meto? Rusnice, jel pa še jih make? Ja, vse posod okul in kul njega, razen tu krožnik pa tudi sem vijel zelede. Lej. Če nisi lačen, se pusti tu, veš, pa se reče mama ali pa ati, pa prijeta pospraviti. Zdaj to bi naj bilo parajt za peko. Pečica je parajt? Pečica se še mora segreti, drugače pa ja. Zdaj pa pol to damo v pečicko, pa pečete tako približno 20 minut. Poslušajte proja, ker že 4 leta ni pekla moka. Dan. Misliš, da so? Ja, so. So? So. Pa jih bomo kuštala, če so res tako dobri. Ko oni iz 5-4 let. Ne, to ti bojo boljši, daj kaj. Več prakse pa to. Več prakse. Kaj da sem jih četrti krakla, prej pa samo prič. Mama pomagala 4-krat.
O, Madonna, zelo ok so. Kaj misliš, da so tako dobre tako unijo, spet 6 let? The joke died like 1 minute ago. More like 10 minutes ago. Jaz se javim za te zajčka, da bom to probal. Če me varša po tleh in pine na usta, ja prosim pokliči 112, ker Sanja nima izpita, da bi me pelala bolnico. Tako da vete, uliko razkiram zelo. To ne se tako je muffin. Kako se je? Ampak se ga odlupi en del, pa se ga pol zagrize. Ja, no, jaz tudi tako grizem. Mm. So dobre. Ne, resno so dobre, jaz sem za posnetek napravljala. Malo se imam za posnetek nared. Saj ne, ampak je res ful je dobro. Boljši kuniš pred 4 let. Super. Samo na telo mi je pa ta boljšo. Ko se tako razlije pusta. Pa je prišlo, je na sredini ali je na sredini? Je na sredini. Muffini so bili okusni. Zaključujemo toti vlog, to je bilo vse. Če še niste naročeni... What you doing? Točno tak, naroči se na naš kanal, lajkaj, deli toti video in vidimo se kar kmalo. To je to od torkovega vloga. Ajde, uživajte. Ciao!